Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Spoštovani gospod predsednik, Pahor, predsednik državnega sveta, gospod Marko Lotvič, predsednik vrhovnega sodišča, gospod Damjan Florjančič, spoštovani poslanci državnega zbora in Evropskega parlamenta, spoštovani predstavniki diplomatskega zbora Republike Slovenije, predstavniki političnega, kulturnega in gospodarskega življenja, predstavniki vojske, policije, naših sestrskih cerkva, gospod Leon Rovan, škof Američanske cerkve Slovenije, predstavnik Srpske pravoslavne cerkve, arhijerejski namestnik za Slovenijo Aleksandar Bradović, predstavnik mufti, pravzaprav islamske skupnosti v Sloveniji, gospod Nevzet Polič, spoštovani bratje škofje, duhovniki, diakoni, spoštovani redovni predstojniki, redovne predstojnice, dragi bogoslovci, dragi bratje in sestre. Bližina dneva samostojnosti in enotnosti, obhajamo ga na praznik svetega Štefana 26. decembra, je priložnost, da smo tukaj, da smo se zbrali v stolnici, da bomo v tej daritvi svete manjše izrekli Bogu zahvalo za to domovino, obudili spomin in hvaležnost, da vse tiste, ki so bili dejavno vključeni v oblikovanje ideje o samostojnosti, na tiste, ki so na različnih ravneh pripravljali konkretne korake za dejansko osamosvojitev, na tiste, ki so samostojnost izglasovali in jo potem tudi izpeljali. Danes smo hvaležni, ker se zavedamo, da samostojna država Slovenija ni samo po sebi umevna. Veliko je večjih in močnejših narodov v svetu, tudi v Evropi, ki bi si želeli živeti v svoji državi, si že desetletja prizadevajo za samostojnost, pa njihove prizadevanje še vedno ostajajo sami. Res je, kot sem rekel, da je bilo za to samostojnost potrebno trdo garati. Sanje niso dobro. Sanje so lahko čudovite, ampak če ostajajo samo sanje, ne da bi bili storjeni potrebni koraki, da postanejo resničnost, potem ostajamo sanjači. Še naprej bi sanjali tisočletni sen, kakor imamo navado, nekoliko vzbesen reči. In zato je bilo dragoceno. Dragoceno, da se kljub različnim zgodovinskim in družbenim okoliščinam po eni strani nismo nikoli odpovedali tem sanjam, ampak so te sanje z vsakim, ki je v sebi bojil globoko ljubezen do domovine, dobivale nove konkretnejše poteze. Vsaka nova izjava v Sloveniji je postajala bolj jasna. Kar je podobo o samostojni domovini bližano v resničiti. In potem je prišel na smeh zgodovine, kakor je to lepo povedal predsednik osamosvojitvene vlade gospod Peterle. V čem je bil ta nasmeh? Najprej v zgodovinskih okoliščinah, v katerih se je znašel svet, predvsem pa Evropo. In te okoliščine so pokazale, da se je komunistični režim začel rušiti. To pa je omogočilo, da so nastale nove, predvsem pa samostojne in svobodne države in med njimi tudi države, ki so se razdružile iz bivše Jugoslavije. Drug pomemben vidik tega, da ne smemo pozabiti, je, da smo imeli v tistem času ljudi, ki so vrnjeni v samostojno Slovenijo. Vemo, da to ni bilo vse splošno prepričanje. In imeli smo ljudi, ki so se zavedali, da je osamosvojitev zahteven projekt in so se nanj skupaj z drugimi odgovornimi skrbno pripravili. To so bili ljudje, ki so znali predvideti težave in nasprotovanja, obenem pa so dovolj zaupali
ljudi. Dovolj so zaupali nam. Dovolj so poznali narodov značaj, da so videli, da nam ne bo treba jesti dati. Predvsem pa se je pokazalo nekaj, kar mora danes v različnih razpravah morda pozabiti. Vedno se podarja skoraj neverjetna enotnost v prizadevanju za osamosvojitev. Brez te enotnosti, ki jo danes tudi praznujemo, dejanske osamosvojitve sploh ne bi bilo. Ko pa pregledujemo medije tistega časa, odkrijemo, da niso na samostojnost ne bila kar splošno sprejeta. Glasovanja takratni skupščini so se komaj za nekaj glasov nagnila v prid samostojnosti. Vsem, ki so glasovali za neodvisno Slovenije, se danes posebej zahvaljujemo, se jih spominjamo in se veselimo sadov njihovega dela. Je pa res. In tega tudi ne smemo pozabiti. Da so ljudje, prebivalci Slovenije, zelo jasno vedeli, kaj hoče. In so to svojo voljo, to odločenost, pokazali svojim glasom na plebiscitu, ki je bil na jutrišnji dan leta 90. In rezultat, ki je bil razglašen 26. decembra istega leta, je jasno povedal politiki, da mora Slovenijo peljati po poti, ki vodi v samostojnost in neodvisnost. Do naslednjega pol leta je bilo storjeno vse potrebno, da je bila samostojnost razglašena in potem tudi obvarovana. Zato smo danes, kot rečeno, hvaležni. Hvaležni za vse, ki so sanjali. Za vse, ki so se v teh sanjah vedno bolj bližali konkretnim podobam in predlogom za samostojnost. Za vse, ki so vizionarsko zaznali ugoden čas in začeli uresničevati samostojnost. Hvaležni za ljudstvo, mrsikdo od teh, ki je takrat dal glas za samostojno Slovenijo, je sedaj že v večnosti. Tudi njim smo hvaležni. Hvaležni za ljudstvo, ki ima čut za stvarnost in je samostojno zahtevalo in potrpilo. In hvaležni za tiste, ki so dali glavo v torbo in vodili o samosvajanje. In kje smo danes? Nekateri pravijo, da tolično razdeljenosti našem narodu ni bilo od začetka enopartijskega režima. Ne glede na različna mnenja in politike, ki so sestavni del demokracije, je nesporno, da smo se svobodno odločili, da hočemo biti del družine evropskih držav in s tem zavarovali demokratične procese, človekove pravice, versko svobodo in se zavezali, da bomo gradili vladavino prava za vse državljane, za vse državljanke. Svobodno odloči, spet kot narod. Mejni prehod ljubil danes samim. Mnogi se še spomnimo dolgih kolon automobilov, da bi takoj ostra moja napotili vse, kar je presegalo zgolj osnovne potrebe, se pravi kruh in sol. Vsi podatki kažejo, da imamo danes veliko višji standard, ki smo ga imeli pred 30 leti. In se vprašamo, ali smo zadovoljni z doseženi? Lega. Še veliko preveč je ideologije in politike nasprotovanja. Kot da ne bi vedeli, da biti proti ne ustvarja. Biti proti deli. Delitev je pa samo. Zato meni, da bomo morali začeti biti bolj ustvarjalni. Prihodnost bomo lahko gledali samo na ustvarjanje novih družbenih in ekonomskih pogojev, ki bodo omogočili vsem ljudem razvijati sposobnosti in talente. Prihodnosti ne more biti v tem, da ljudi omejuje. Temveč jim je potrebno zagotoviti potrebno svobodo,
kot je to v drugih evropskih državah. Zato bomo morali začeti biti ustvarjalni. Prihodnosti ne moremo graditi na tem, komu bomo jemali in komu bomo delili. Prihodnost bomo lahko gradili samo na tem, da bomo omogočili, da bodo ljudje mogli razvijati svoje sposobnosti in ustvarjalno moč. Prihodnosti ne more biti v tem, da ljudem, zlasti najbolj ustvarjalnim, natikamo plašnice in postavljamo meje in jih spravljamo v čim bolj tesne ograje, da jih obvladujemo. Politika mora tem ljudem omogočiti, da bodo postali vlečni konj naše rasti in napredka. Če bo skrb politike v tem, da najbolj ustvarjalni ne bodo mogli ustvarjati, da ne bi kakorkoli stopali s povprečjem, bomo vsi imeli manj. Delovanje proti je imeti manj. Najbolj bodo pa prikrajšani tisti, ki jih imamo največ v besedah. Tisti, ki je takšna politika obljubila nekakšno Indijo, Gromandijo, v Robin Hoodovskem prerazdeljevanju dobrin. Ko krajamo praznik samostojnosti in enotnosti, moram povedati, da je samostojen lahko samo nekdo, ki je, ki obstaja. Tako je tudi z narodom in državom. Kajti država je zgolj skupek vojnov, zakonov in določil, ki je brez pomena. Če ni nekoga, komu je vse to namenjeno, če ni državljana, če ni naroda, ki je nosilec te države. In želim si, da bi vsi skupaj spoznali, da so družine, ki imajo otroke in jih sprejemajo, najboljše zagotovilo samostojnosti naše države. Na mesto ideologij vseh malih otenkov, ki so pa neč bromen zveneče cimbalega, pa bi rekel sveti pan, podprimo družine, ki sprejemajo otroke kot dar in bogatstvo. Statistično, gledano, bruto družbeni proizvod lahko raste samo v družbi, kjer imajo družine tri ali več otrok. Kjer je prirastek manjši, bruto družbeni proizvod iz samega naroda ne more rasti. Zato so neprimerna stališča, da ne bi bili otroci strošek ali pa da nas je preveč. Prazne vasi, področja, ki se prazni, govorijo o nujnosti, da se zavzamemo za družinam, otrokom in ostaveli prijazno družbo. Otroci so znamenje Božjega blagoslova, zagotovilo napredka, so razvoj in prihodnost. Na njih ponavlja sloni naša samostojnost. In te otroke moramo vzgajati za osebno in narodovo samostojnost in svobodo. Storiti moramo vse, da bodo lahko razvili vse svoje darove, da bodo postajali delovni in ustvarjalni. Izobraževalni vzgojni sistem mora pomagati starša pri njihovi vzgoji otrok v skladu z vrednotami, ki jih živijo starši. Niso starši v službi države, ampak je država v službi staršev in njihovih otrok. Temeljna vzgojna naloga torej ne bo, kako otroke oblikovati, da bojo jutri naši volivci, da bojo jutri polnili naše blagajne, ampak jim pomagati, da bodo ocenili resnico in pravico. Resnica vas bo osvobodila, je rekel Jezus. Resnica, ne moj prav, ne moja korist, ne moja manipulacija in pravičnost. Neka država lahko postane domovina samo, če ima enake vatle za vse svoje prebivalce. Če ni prvorazrednih in drugorazrednih, če vsak sodnik stori vse, da se približa resnici in ostaja pri tem samostojen, neodvisen in strokovan. Ali je naš svet že takšen? Je naša Slovenija že takšna? Ne, še. Vendar nas ravno adventni čas in praznovanje Kristusovega rojstva, ki je pred nami, spodbujata,
da ne obupamo nad svetom, ne nad našo Slovenijo, ne sami nad sami. Storili bomo vse, da nas bo božično praznovanje napolnilo z upanjem in zaupanjem. In s to popotnico bomo vstopili v novo leto in v njem živeli samostojnost in enotnost naše države in jo krepili. V tej priliki bodo predsedniku Borutu Pahorju, ki danes končuje predsedovanje Republiki Slovenije in se je v svojem predsedovanju iskreno prizadeval, da bi Slovenija postajala takšna. Gospod predsednik, zahvaljujem se vam za končnost, katero ste bili predsednik vseh Slovencev. Službo predsednika ste postavili na primerno visoko raven. In obenem novi predsednici, ki je pred kratkim urami pred uro dobro prisegel parlamentu, želi Božjega blagoslova pri opravljanju predsednijske službe ženja, da bo predsednica vseh, tudi nas, kristijanov in vseh vernih ljudi. Dragi bratje in sestre, polagam vam na srce, da samostojnost in enotnost vzamemo za res, da jo doživljamo kot vrednoti, ki nista samoumevni, da jo moramo mi živeti in mi varovati zase in za jutrišnji rod. Vsem želim blagoslov Bog, blagoslovljen Božič in vse dobro novo leto in naj bosta z nami Božji blagoslov in Mati Marija.